Živijo Šiško. Jaz sem na skrivni lokaciji, obkoljen z ISIS borci, srbsko obveščevalno službo, Sovo, Mosadom, CIA, KGB-jem, vsa svetovna banda Rothschildova, Blackwater je okrog mene. Imam pa nujno obvestilo za tebe. Nad karantanskim panterjem je narejena črna magija. Narejena je pa v vasi Ribno, tam, kjer je Klemen Piber živel. Narejena je na električnih omaricah, kjer je gor rdeč panter. To pomeni, da ga bo elektrika ubila panterja, da bo zaribal. In to je narejeno v vasi Ribno. To pet preveriti na lastne oči, Klemen ti bo povedal. Od njegovega prejšnjega stanovanja proti potoku, po krožni ulici so ob cesti električne omarice gor rdeč panter. To sem jaz videl 2016 ali 2017. To pet preveriti. To, da se moraš takoj znebiti panterja in da je na glavo kranskega orla. Ta ti bo držal zaščito. Panter te bo ubil, zagotovo, ker je pan Bafomet. To sem ti rekel že 2013, pa nisi verjel. In zdaj te kurijo tvoje možgane za to srdečo glavo, ker pan ter te bo ubil, ker je narejena črna magija. Konec sporočila.